Rad bi spregovoril o dveh stvareh. Najprej o nehvaležnosti. Nehvaležnost je problem, ki se ga, kot vidim, večinoma sploh ne zavedamo. Sploh zdaj govorim za nas, ke smo preskrbljeni, ke imamo za jesti, ke imamo streho nad glavo. Se pravi, ke je poskrbljeno za nas, ke nismo ogroženi v tem smislu. In to je večina nas v tako imenovanem zahodnem svetu. Mi smo potopljeni v eno temno nezadovoljstvo, temno zamorjenost, zateženost, zahtevnost. Ja, in ne zavedamo se pravzaprav. Potopljeni smo v bistvu v globoko nezavedanje. Namreč, vse, kar imamo, nam je dano. Nismo sami ustvarili. Zemlja, po kateri hodimo, je nismo sami ustvarili. Zrak, ke ga dihamo, ga nismo sami ustvarili. Vodo, ke jo pijemo, nismo sami ustvarili. Hrano, ke jo jemo, smo mogoče sicer pridelali, ampak je nismo sami ustvarili, nismo naredili, da rastejo rastline ali pa da živijo živali. V bistvu hodimo skozi svet v popolni pozabi tega temeljnega dejstva, da nam je to vse podeljeno. In če gremo še naprej, si svoje lastno telo, svoje lastno telo nam je dano, ga nismo mi naredili. Lahko sicer skrbimo zanj, da ga ne poškodujemo tako ali drugače, ampak nam je čisti dar. In če gremo še korak naprej, tudi že sama sposobnost, da mislimo, da razmišljamo, da slišimo, da razumemo, da razumevamo. Spet, to lahko uporabljamo, nismo pa mi te sposobnosti ustvarili. Kar našla nas je nekako, kar znašli smo se obdani s to sposobnostjo. In s to sposobnostjo pol lahko naredimo kaj še, ja, lahko zgradimo hišo, naredimo avto, naredimo računalnik. Okej, ampak spet, to nam je vse kompletno podarjeno. Bog je ustvaril vse to, mi pa živimo, kot da to ni tako. Kot da nas ne srečuje božji dar dejansko na vsakem koraku, v vsakem momentu, ne. In tukaj sploh zdaj še nisem niti spregovoril pol pa o tem največjem daru, ki je v resnici prvi dar, a ne. Ki je pa dar tega, da je Bog poslal svojega sina. Da je dal dejansko, tako kot piše v Svetem pismu, da je vanj skril vse bogastvo nebes, vse bogastvo duhovnega blagoslova. Da je vanj skril vse zaklade modrosti in spoznanja. Da je vanj skril vso polnost božanstva, ampak on ga je poslal in ga je dal. Dal ga je za nas, zato da bi mi živeli, da bi se mi streznili, da bi se mi zbudili. Dejansko se zdi, da živimo v enem takem grozljivem spancu, ki je pravzaprav nočna mora. In mislim, da nas Bog kliče, da se streznemo, da se močno streznemo, da se globoko spokorimo. Ker to pravzaprav je čista oholost. To, da ne vidimo, kaj vse imamo, ker nismo sami naredili, ker si nismo sami pridobili, ker ni naša kreacija, ampak je dejansko božja stvaritev. Zdi se mi pravzaprav, da je Bog tist, ki nas dejansko prehiteva ves čas. Prehiteva nas že s samim stvarstvom, s tem, ki nas je ustvaril in nas je obdal in obdelil, tako kot bi rekel Trubar, z mnogimi, mnogimi dobrotami in mnogimi lepimi stvarmi in že samim življenjem, ki je pravzaprav sam po sebi največji čudež. Nas je Bog prehitel v tem smislu, da nam je dal več, kot sploh moramo dojemati, ne. Še veliko bolj nas je pa Bog prehitel s tem, da nam je dal svojega sina. Da nam je dal Jezusa, da bi bil z nami in da bi bil v nas in da bi bili mi v njem. In tukaj je pa seveda ta naša človeška težava, da mi enostavno nemamo kapacitete, da bi to dojemali. Da bi dojemali predvsem ta dar. In zato se mi zdi zelo pomenljivo, da potem Pavel v drugem poglavju prvega pisma Korinčanom
Govori o svetem duhu kot o tistem, ki nam je dan prav zato, da bi mi lahko dojeli, kaj nam je Bog milostno podaril. Tle zdaj vidimo, kako smo v resnici ujeti, kakšni grozljivi ujetniki smo padle narave. Tukaj, če tega ne vidimo, se slepimo. Smo dvojno slepi. Naša stara padla narava nam ne da videti daru in daru in daru in potem daru čez daru, ki je Jezus in ki je seveda Božji duh, duh življenja, živega Boga, ki ga Bog želi dihati v nas in da nas tako oživeti. Ampak dejansko je pa ta duh že sam po sebi potreben, že sam zato se začnemo buditi iz tega smrtonosnega spanca. Tako, če tako pogledamo, se nam zdi pravzaprav, ves greh se nam zdi kot ena srhljiva nehvaležnost. Ne? In tudi tist pogled, recimo, zdaj, če gremo na to prvo zgodbo, ki nas definira, pogled na tisto drevo, pa na tist prepovedan sad, je v bistvu pomen pozabo. Pozabo obilne Božje dobrote, s katero sta prva človeka bogato obdana in opremljena in ja, zasuta, zasipana z njo dobesedno. In pomeni grozljivo pozabo tega in pomeni seveda potem obrat proti Bogu, ampak vse izhaja iz tega, da se ne zavedamo te izredno bogate obdarjenosti, ki nas dejansko, če bi mečkan samo odprl oči pa ušesa pa srca, bi jo videli, da nas srečuje čisto na vsakem koraku in to je velik razlog za silno veselje, je velik razlog za silno ponižnost, za silno spokorenje, zato, ker smo tok zelo ujeti v svojih pasteh in mi se pa jezimo in mi se pa žalostimo in mi se pa kregamo in mi smo slabe volje in smo dejansko zamračeni namest, da bi živeli, ja, da bi veselo sprejemali ta dar. No in zdaj že iz tega, kar sem povedal, lahko vidimo, kaj je pravzaprav nasprotje od nehvaležnosti. Ni samo hvaležnost, kar bi nekdo logično pomislil, ampak je radodarnost. Radodarnost pa pomeni, da smo mi rekli Bogu ja. Smo rekli, aha, tak si ti in taki moramo biti mi, če hočemo biti tvoja podoba. Super, super, gremo se to, dajmo. Dajmo dat, kar imamo, dajmo dat čas, dajmo dat denar, dajmo dat stvari, ki jih imamo. In dajmo dat seveda sebe, Bogu. Zato je pravo duhovno bogoslužje po Pavlu, to da damo svoja telesa v živo žrtvo. Prav, to je smiselno, to je logično, logikos. Prav, to je edino logično, kar lahko naredimo. Če vidimo, da nas je en totalno zasu z darovi, nad darovi, nad darovi in še čez z darom svojega sina in svetega duha. Kaj edin sploh lahko naredimo, kada damo sebe, dvignemo kelih zveličanja in kličemo Božje ime. Zdi se mi, da je tukaj en od ključev, kako se dejansko pustimo Bogu prenoviti od znotraj in prenoviti v celoti. Ne, da živimo polovično ali pa četrtinsko, ali pa tričetrtinsko krščansko življenje, ampak da živimo 100%, ker Jezus se je dal 100% in je prelil svojo kri 100% in je dal svojega duha tudi brez mere, kot piše v Janezovem evangeliju, se pravi, pri Bogu ni škrtosti. Prav prestop ven iz nehvaležnosti je pravzaprav radodarnost. Ja, je to, da nam dejansko preklikne, da stopimo na tračanca, ko se pele v nasprotno smer. In je to, da začnemo dajati in da začnemo dajati v izobilju in da začnemo dajati tako, da ne pričakujemo nazaj, brez preračunljivosti. Tak je Bog, ne. Mislim, malo pomislimo, kako nam on vse daje in koliko grozljivo malo smo mi hvaležni za vse, s čemer nas obsipa. Tako kot sem naštel, že sam dejstvo, da hodimo po zemlji, da okoli nas rastejo rastline, da vidimo, gledamo sončno svetlobo, se grejemo, zno vidimo zaradi nje, dihamo zrak, pihemo vodo, jemo hrano, ki zraste iz zemlje. Nič od tega nismo mi naredili.
Ja, da prestopimo v to, da se začnemo zahvaljevati in da začnemo sami posnemati Boga, posnemati Kristusa. Piše nam pa zelo lepo, bodite posnemovalci Boga, posnemete Boga, živite v ljubezni. Ker Božja ljubezen ni človeška ljubezen, to ni ena čustvena vzhičenost, to je ljubezen, ki daje. In ko daje, vemo kako, do konca, do zadnje kaplje krvi na križu. Takšna je Božja ljubezen. In če pravimo, da smo učenci tega Mesija, potem naše življenje, naša ljubezen ne more biti in ne sme biti drugačna, ker če ne se varamo. Ja, odprimo se Božjemu duhu, da nas zbudi iz te nočne more, v kateri živimo, sploh v naši zahodni družbi, kjer imamo veliko, ampak smo v resnici revni, tako kot pismo Laodikeji. Dajmo se zbuditi, dajmo se vrniti k njemu, ki je bogat v milosti, da tudi mi ratamo bogati v radodarnosti. Milost sama beseda milost pomeni dar in pomeni vesel dar, pomeni dobesedno je povezana s korenom veselja. To je nekaj, kar dela veselje in kar ga ustvarja. Tako da opogumimo se in se odprimo.